Yippee-ki-yay, motherfuckers! Zdravo, jaz sem Pero, poslušate Radioaktivni. To je moja pesem, kak sem neresen. To je moja pesem, grozno požrejšen. To je moja pesem, vse vas razčejšen. To je moja pesem, moja pesem, moja pesem. Veseli, hkrati pa ironično bejsen. To je moja pesem. Zasiple vas jebeni plaščite iskreno, preveč je fraz. Golazni pljubljen direktno v obraz, bi radi toplino, eto van mraz. Širim grozljivke, ne jebem povesti, proban ne zavesti, sam sebi sem zvesti. Gangstera ne glumim po prašnati cesti, vsak si more pred pragom pomesti. Viski, davek, život obstane, duša odide, praznina ustane. Puno košta, kanika ne stane, rima štera, v srci vas zadane. Jebeni način, kad delate za fame, mladini je važno, ka benga refren. Uvači komat je totally lame, jebeni ovcan se faco smigen. To je moja pesem, kak sem neresen. To je moja pesem, grozno požrejšen. To je moja pesem, vse vas razčejšen. To je moja pesem, moja pesem, moja pesem. Veseli, hkrati pa ironično bejsen. To je moja pesem. Last se lepota ne snema, ne slika. Za vas umetnina je jebena oblika. Dala se nagrada iz javnoga sklada, slovijo publika, kera me ne lada. Je slavo se rešavlja situacija zavita, vsaka laž je globoko zabita, enigma strukturno skrita, rešiva shoduga prikrita, elita za parazita, s parami nabita, v temo ubita. Požarek zareže skozi noč, ki je od rešitev, da nucate pomoč. Delate na silo, svalila van je moč, lajate preglasno, sponzorira vas coach. Kak crkovino vas po drevu sem zakopo, grebete se za bogatstvo, se skuper je skopo. Iščete zlatoga dečka, ga sem ga raztopo, razlejo po cesti, kera vodi v Evropo. To je moja pesem, kak sem neresen. To je moja pesem, grozno požrejšen. To je moja pesem, vse vas razčejšen. To je moja pesem, moja pesem, moja pesem. Veseli, hkrati pa ironično bejsen. To je moja pesem. Od obečavanja zaštopana mam bija, krvave mam možgane, ko se mi ponuja, poštene kole muja, pa nas ne ubija, srmake se samo za donacije utruja. Zajebene golazni protestira, marš v pičku mater, od tej vneme nima mira. Delavec od plače, strada pa mira, pokapljamo ljudi brez pravoga imena. Narašča slovenistanska beda, sledi uprano zblojena čreda. Če merni Izidor, ovčice je od pasu, na motoru kosi, z debelin je pason. Zmlato vas do smrti, se punin je gason, pusto skrvaviti, kak Joker s špason. To je najava s krvavim grafiton. Moja pesem je pesem premikov. To je moja pesem, kak sem neresen. To je moja pesem, grozno požrejšen. To je moja pesem, vse vas razčejšen. To je moja pesem, moja pesem, moja pesem. Veseli, hkrati pa ironično bejsen. To je moja pesem. Moja pesem in Pero z albuma 4-letni cajti. Pero in Jože, lepo zdravo, da je Radioaktivno. Lepo pozdravljeni. Zdravo. Danes se bomo, Pero, sprehodili po tvojih 4-letnih časih. Na zimu si izdal album, pomeni, da si po zimi vcvetel. Ja, mu pravili, pa na drugi hemisferi sveta so tudi zdaj topli dnevi, se pravi v Avstraliji imajo poletje, mi imamo zimu. Lepo je, ko smo lejko dali platovo končno, tudi za vse druge, kar še poslušate. Jožem sva se potrudila, kada čim hitreje. Pa bila je plata že kredi, ampak smo te počakala, kad traja celo leto ide okoli. Pa je prišlo tako, kad smo na zimu dali v album. 2 leti je vse skupaj, Jože, nastalo v tvojem studiu? Ja, pri meni doma v bistvu, od kar smo prvič se spoznala, kar smo posnela prvo pesem, pa do končnega prvega izdelka albuma, trajalo nekaj malo čez 2 leti in v tem obdobju je
nastalo kar nekaj skladb, pa kar nekaj še imamo na lageru, ne, ampak smo zdaj te mogli pač nekako strniti, pa reči, ok, zdaj te prvi album gre ven, pa te nastaja, pa že v bistvu drugi, že imamo materijala ogromno, tako ja. Pri meni doma pač zelo rada ustvarjamo, imam taki mali studio, pa tam v bistvu mi dva najboljše funkcioniramo, ne, ko smo tam samo notri, pa ustvarjamo, pa nam je fajn tam. Dvoletno ustvarjalno obdobje, to ni tako dolgo za novinca. No, ne vem, kako drugi novinci ustvarjajo, ampak mi smo se potrudili, kaj je ekspresno bilo, če že ne drugo. Enega za dregen, čim več naenkrat, včasih smo bila tudi teden dni notri v studiji, pa samo, kaj se snema. In te smo počasi selekcionirali, kaj se bo dalo na platu, kaj ne. Plata je imela druge pesmi, te smo že pesmi vdala, pa smo dala druge pesmi notri, tako. Imela smo izbor, pa smo naredila te ožji izbor, pa smo zbrala na konci, kako se pravi, vinski izbor za celo plato. Nekateri namreč ustvarjajo leta in leta, pa dobijo album po 7-8 letih. Ja, mi smo bila odločeni, da smo naredila prvi, drugi, tretji komad, saj smo teže bili enkrat tu, pa smo se odločila, ja, zdaj pa mislim, kaj je to znak, se lejko naredi plata, gaj imam dosta tekstov, Jož ima dosta idej, glasbeno in producentskih, tako ne je bilo težko sestavljati. Mes pač malo časa vzame, ljudje, ki želijo videti najni ustvarjalni postopek, smo jim dali možnost, ko so si to tudi pri nama ogledali. Za naj je to zen, mu pravili tak, nek še svoj tempel smo odkrili v tom, drugi pa mogoče zdaj gledajo, pa Oleg pa 2 veri, Jož je 14 bit, kaj pa delan tekst, tako se to te tako na konci spadne, ka nama je užitek, drugi pa smisli, ok, kaj zdaj teba dva te delata. Tako ja, tako nekako to ustvarjanje pri nama poteka. Jože, to pomeni, da v svoj tempelj ustvarjanja spustiš tudi oboževalce, oboževalke? Ja, si želim, ja, kaj bi prišli oboževalke gledati. Samo pravim, tako je rekel, pero pač totalno neatraktivno to zgleda, ne, kako mi v bistvu ustvarjamo, ne. Nam je res ekstremno fajn, ne, ampak je mogoče pa tak, no, če bi kdo prišel, pa, ne, pač kaki fan prišel rad gledati, lahko pride, ne, pa te mogoče malo te celo spremenila, sam postopek, ko malo zaglumila, v bistvu, ne, mogoče vseeno drugačik, ne, zdaj to mi te, ne vem kaj, pač čaja pijemo, pa nekaj, ali pa nekaj, da se pretvorjamo, pa rečemo, to je tak, ja, ne, rekli neki LA style, to mi izvajamo, ne, pa vmes, ne vem, ampak dansko res je totalno neatraktiven proces to, ne, ampak no, je res fan. Mogoče samo to bi, ker Pero je iz Prekmurja, ne, jaz sem iz Prlekije, pa samo bi napred navezal, kaj se tiče plate, temu se reče, kaj je jagodni izbor, to se naš tindira, zdaj celi cajt, veš med tem, jagodni izbor, ja, tu zbrani gor na album, ja, in ja, pač mi imamo še naprej dole ustvarjala, pa pač še sledi ogromno enih novih skladb, v kratkem bistvu. Veš, Pero ne ve, kaj je jagodni izbor, kaj ti iz Murske Sobote, tam je samo ravnina, tega ne vedo, če bi pa se preselil na Goričko ali pa v Lenovske Gorice, pa bi že mogoče malo povohal o tem. Vse zato sem, ja, pač mu je totalno oproščeno, ne, sam sem, celi cajt sem to štendiral, ko si ga predpital, sem jagodni izbor, ne, ampak vse vi. Ne bi smel izbrati vina, kot prispodobe na Prlekiji. Ampak smo se potrudili, ko smo naredili najboljši jagodni izbor za prvo plato, te pa da dalemo pa zbirali drugače, verjetno ne da je tako jagodno. Prva, ki smo jo spustili v eter, je bila Moja pesem, ne nazadnje je tvoja. Ja, Moja pesem, v bistvu rad sem bral poezijo Karel Destovnika Kajuha, tudi Kajuhovo leto je letos, tako je bila še ena izmed takšnih opcij, ko smo lejko dali pesmi in Moja pesem je bila inspirirana strani moje pesmi od Kajuha, sicer Kajuh je bil bolj nežen do tega, ampak Moja pesem je pa malo bolj groba na moj način, mu pravili tako, ja. Ampak ja, Moja pesem je inspiracija strani Karel Destovnika Kajuha. On je meni osebno najljubši pesnik slovenski, tudi premladi odišel in zato je tudi pesem na nek način je jim posvečena z moje strani, ker je pač moja pesem in lejko povem moje mnenje. Druga bo že znana enostavnost. Tako, enostavno je zakomplicirana zadeva, tako je zakomplicirana zadeva enostavno zakomplicirano, zdaj pa to se lejko vsak še po svoje razlaga, mi ljudje si včasih poenostavimo stvari, ker si jih ne bi smeli preveč poenostaviti, oziroma poenostavljajo nam stvari, ker nosimo s sebo v naše življenje, to je telefoni in podobne zadeve, tehnologija, ki smo dostopni do medijev in ostalih stvari, ker nam probajo poenostaviti zadeve, ker niti niso tako preveč enostavno, ko bi tako
enostavno dojemati, se pravi, kako določene stvari, kako so zdaj trenutno vojne. Ja, vojna je dve stvari, se borita, eni so za leve, eni so za desne, eni so za naravnost, eni so za gor, eni za dol, ampak stvari niso tako enostavne. Vsak še mora imeti svoj insight, pogled v določeno stvar in enostavnost je točno to. Ne smemo si preveč poenostaviti življenja, kao več ideje, nezanimivo. Enostavnost je odgovor, pajdaši, pajdašice. Inspiracija mi svalila, v glavi njega polnila. Sam tisti angel, ker iztrga nama krila. Boli me, kama generacija je zavila. Skozi pole populacija je gnila. Pozorni smo na pravice, pozabla se na pravila. Brez telefona, friško dečo na zdravila. Mladini sak še fajte tablete, farmaciji važno, kad delajo apoteke. Boli njih, če praznijo sefe, ja brez keša, njega steša. Al kak to ide, vsaka pride, ti odide. Ka se plača, to se vrača. Pri nas srmaka, minimalka čaka. Reši nas vsega hudega, Gospod, spravi vas na pravu pot. Gdje je zdaj ti Bog? Zakaj ne ideš pa poglede si svet? Nešče vkratno je ključ, odpr gor pekel pa nam vgasno po svet. Za ene mica, druge resnica, kadaš ti teti, če te zapejne za žica. Ironija je gradala del tistoga vica. Kar je na tleh se ne pobira. Važno, ka se nam neti komentira, na veliko v medijaj obira. Podano pod na konteksti letijo izven okvira. Zadosta sem tu v meni njega mera, enostavno zandera. Obvezno živimo modi primerno, da vsem življenje bo zmerno. Bloger, estradnik, influencer pa zvezda so kak 4 jezici. Čakaj, že apokalipsa? Veseli sem, če muzika se miksa. Švicu sem poleg toga teksta. Dober moment me pripravi, ka se glasno zavriska. Kak Dončić za trojko zabliska. Surovi na reperskom vesli, brez zamere, ka probam neka zvesti. Pelej ka gnevi do našteti, upam ka pridemo k zavesti. Enostavno je pač metno, ne probajte se smesti. Bojte sebi zvesti, rad bi vam pojasnil svoje misli. Po naravi delamo kade nan easy, nekda ogen streja toplo gesti. Gnezdi PS, Xbox, iPhone, nema veze, če živiš na cesti. Ne kažem, čina je krivda, razmišljal že. Meni su včeli, ka se s prstom krog ne miga. Oh yeah, enostavnost. Naravni holokaust je pred očami, za vse smo si krivi sami, pred nami bili so krasni dani. Vničili smo si hrepenenje, za potomce strašno bo življenje, po večini globalno detrpljenje. Bili smo sebični, hinavski, debili, preveč tehnologijo smo slavili. Nikola nas je opozarjal, naj živimo enostavno, Einstein je marsikaj napovedal. Če glina pravo napačno je potezo, kak je šteri čedeng ne zdi kaj povedal. Vsak živev znanstvenika je spregledno, kaj je enostavno teorijo v blebno, znanstvenike zajebno, jaz in cepno, nedosledno idejo zavedno. Zdaj vidite, kak je to bedno. Enostavnost je zakomplicirana zadeva. Tak je zakomplicirana zadeva, enostavno je enostavno zakomplicirano. Zdaj pa naj to nešče razloži na enostaven način, ka ne da njem preveč zakomplicirano, zato ka zakomplicirano je enostavnost. Oziroma enostavnost je najhujša oblika zakompliciranosti, medtem ka je zakomplicirano nikdar ne enostavno. Kak je lejko enostavnost zakomplicirana, če je težka? Enostavnost in Pero z albuma 4-letni cajte, Sobočanec stare ulice v Murski Soboti. Je to pomembno, da to poudariš v biografiji? Zdaj je tak, Soboti je dosta ulic, kere so pomembne za moje pojmne, ampak stara ulica je ena izmed ulic, ki je po številu prebivalcev zelo dosta ljudi, zelo dosta iz moje generacije. To so ulice, kje so blokovska naselje, kje je dosta blokov, veliko prebivalcev, ulica z prebivalcami bivših delavcev Pomurke in Mure. Tako nas je bilo največ, vsi smo bili kak ena familija, bomo pravili tistega časa, živeli kak eno, kak mladina. Ki je tudi druga ulica, Lendavska, kera je ogromna, tudi dosta kolegov manj stistec, nekdaj je to bilo bolj rivalsko usmerjeno, zdaj ne sedem, valjda ka ne, hvala boji ka ne, ampak ja, stara ulica, mislim, ponosni smo na to, ko smo prišli stare ulice, tisti, keri smo prišli, ne so pa vsi prišli, je pa tak, to tudi ne, včasih, zato tudi gijo
pesem še na albumi, ampak do temu še prišli, te na konci. Ja, pomembno, vsaj kak je, meni je pomembno, za druge pa naj si vzamejo, kak si želijo. Leta 2021 sem prebral, da so začela nastajati tvoja besedila. Ja, res je. 21 sem začel aktivno pisati besedila, s tem, ko sem imel že željo prelej, ampak nisem znal se točno, kako se lotiti toga. Ideje je bilo ogromno, v kom bi lejko pisal, kaj bi lejko gučil, ampak enkrat očitno sem imel skriti talent, ker ga sem se zavedal in sem začel ga razvijati in enkrat imam 100 plus različnih komadov napisanih, oziroma besedil, komadi, pa do upam, še nastali v prihodnosti. Je bilo potem ta besedila najlažje povezati z rapom? Ja, najlažjejši način izražanja mi je bil, ne sem pevec, oziroma če bi začel popevati, bi verjetno si doma odišli ali po radiju vgasnili, upam, ne poslušalci, ne bom popeval gnesa. Ja, tako najlažjejši način izražanja, ker je rap, se pravi hip-hop z rimami, pa tu sem se našel in očitno mi uspeva mamu repere iz ulice, ker so nam prinesli to glasbo bliže, se pravi Goran Radulović Dula. On je od Steklih psov reper, tako on je tudi bil vpliv na to, kaj smo delali, na nosu CD-je, demoje, ko smo poslušali kak mladina in ostane spomini in očitno je ostalo pri meni tudi spomini, pa sem se mislil, ok, pa probam. In te sem tako spoznal Jožija Zadarovca in zdaj to vse stalo je preteklost oziroma zdaj nova prihodnost za meni. Mogoče pa vseeno, kdaj probaš v petju, malo učnih vaj. En komad imam na albumu, ki je malo popevljen, ampak kaj več pa si ne bi vypil, mislim, ne vem, če sem tako sposoben, kaj bi bil dober pevec. Rajši ostanem pri tom, kako pravijo, if it ain't broke, don't fix it, če ne je pokvarjeno, ne bom popravljali. Jože, mu ti ne daš kakega učitelja, učiteljico? Meni je to zdaj tako, jaz to poslušam njega, pa itak se poznamo, pa mi je zelo zanimivo, ne, ampak sej, verjetno ti veš, pa v bistvu, ne, upam, kao tisti, ki me poznajo, vejo, ko se profesionalno ukvarjam z glasbo in se nekaj, zdaj moje mnenje, kaj je dosti štelo, ampak vem, da v Sloveniji je en kup pevcev, ki, kako bi to rekel, ko naj bi nekoga žalja, dosti slabše pojejo kot Pero, čist tak, ne. In Pero v bistvu kar vredi poje, ker smo sprobavali parkrat, tako se zna zgoditi v prihodnje, ko bi kaj se čulo njega, ko poje. V bistvu ampak niso zdaj to nek še, rekel, operno petje, ne gre tu za neko, ampak v bistvu za ene melodije, pa jih lahko Pero res kar vredi zapoje, tako ne rabiš biti tako skromen, ne. Pa mogoče celo se zna zgoditi, ker se neki komad ustvarja, ki da še celo kakšni back vokali od mene, recimo, to še tudi je, ne, to da tudi zanimivo, ne, ampak ja, ne rekel, kaj je zdaj, kaj bi rekel, kaj bi jega zdaj da, ko primerja leko z Otto Pestnerom, ne, ampak je pa res, ko v Sloveniji marsikdo ne bi trebal mikrofona v roki držati, ne. Si slišal, Peter? Ja, Jož je dal javni dis, jaz osebno mu se zahvalil za kompliment, ampak ja, jaz osebno ne iščem, kaj bi bodo nekoga vvija, oziroma v šesa z mojim petjem, tako, mo se pa potrudili, kamo kaj spevno ga naredili, tako, to pa definitivno v plani. Znajne stvari, tako verjetno, če va že pela v dueti. Naslednja, MF Doom. MF Doom je posvečeno mojimi najljubšimi reperi, oziroma enom izmed mojih najljubših reperov, ker je mral 5 let nazaj, zdaj že, 4 leta, pardon. MF Doom je bil ameriški underground rapper, ene najbolj liričnih reperov in jaz sem probal na njegov način napisati pesem. Jožijom sva poslušala, oziroma Jož je poslušal več različnih plat in je tudi povabil Vida Jamnika, vibrafonista, tako da podlaga je znivajne stvari, meni osebno najljubša podlaga na vseh teh rap komadaj, ko imamo, vse podlage so vrhunske, meni osebno je to moje mnenje. MF Doom je takšna pesem, ker govori o odi življenjem, upravlja, ko moramo življenje slaviti. Meni osebno najljubša pesem na albume. Je pa napravljeno na ten način, ko sva dala naslov piši, kao govoriš njegovo ime MF Doom, ko se ne da takoj znalo, za koj se ide. Tako, šteri prvič vidi mojo plato, si misli, kaj je to za nekšega Turka.
Spravim misli v stadi deliri, delo v nirvani sam sebe zdaj vidim. Dumovo masku nosim za pasku, stogim pred svetom, z lastnim nasvetom. Svet me je izdo, nemo se pizdo, v prazno na peku, pesmi razvleko. Rad bi se zvedel, se reči povedo, Sven tokaščen, v kukurci klečin, sebo vse borim, gočinka zgrmin, kak slama zgorim, zažigam spomin, za život drhtim, smrti prepistim, ka veselo živim, veselo živim. Selektivne besede, logične zveze, više ne bo na njemi pa zvezde. Narišen na smeh, žuto mi sunci, pole Korejci, Kitajci, Japonci. Na konci pa dve nasmijani vipunci, stalni sužnji pod alpskom sunci. Za tretji ustanemo samo norci, siti napiti se praznimi lonci. Upogljeni, ajde, stojte po konci, preveč zapreti, jebeni Slovenci, kak liter domači v zeleni steklenici. Vino kazorelo, dugo je pernici, objedači, pijači, pogači z žlahto. Dajte vse za življenje zlato, pridite v družbo, naredimo jato, ne bojte še eno razmočeno blato. Življenje je jako, življenje je jako. Napišite knjigo, vse je zanimivo, magari je krivo, zavrnite divo, oblečte si svilo, zajašite lejva, držite grivo, nerešeno je fino, popeljite, pičkajte najeni tečno, okolje ustvarite varno pa srečno, s pregledno rdečo, bil dober si dečko, izzivu nesrečo, da cesto si prečko. Življenje nej večno, življenje nej večno. Vesoljsko okolje je veličastno, kozmično, galaktično, znanstveno, fantastično. Zvezde se vidi, za njimi se ne sili, fame po sej sili, gratali gnili, bistvo zgrešili, da ste se zapili. Podarjam vam knjige, tekste izven lige, češem vam lance za vas v verige, eto vam pakiča, ko je pe fige. Život brez brige, život brez brige. Aktivno šteplem rime, za misel me prime, kak naj odidem, medtem kako me pridem. Ostanem neviden, ne gratam debilem, poklepno odvisen od slave nepisme. Neznanka mi zanka, život je banka, naj linija tenka, od časa odklenka. Brez žiletke metka, zlatoga zadetka, vekoga odmerka, život mi je meka. Život je meka, život je meka. Zavežem kravato, se spravim debato, napravim zagato, kak mlatenje z boto. Ne pišem slovensko, ker je klišejsko, neodabljeno bejsko, zasipabljen s peskom. Špilam se s tekstom energično, zavestno, pozitivno, objestno, vse ima svoje mesto. Podarjam pogum, prepričan v zmaga razum, život je bum, život je bum, tak kak te rum, MF Doom. Štiriletnica je album, ki ga danes predstavljamo v oddaji Radioaktivno. Pero in Jože sta z mano. Izraža se v prekmurščini. Je to lažje v primerjavi s slovenščino? Ne pišem slovensko, ker je klišejsko. Sem eden izmed mojih stavkov, mojih besedil, nekaj ne bi znal, ampak se mi zdi, da je pomembno, ko ohranjamo jezik v dialekti. Prekmurščina je že vače bogata narečje. Zdaj tudi, verjetno, če me što posluša, si valjda misli, da je tu pa prekmurski gočin. Upam, ka me razumete. Lejko bi ga učil slovenski, ker zelo lepo govorim slovensko. Ampak iz principa, ker sem prve albume, ko sem poslušal, da sem bil mlajši slovenske, leva scena, recimo, ali ena je bila v ljubljanščini, narečji. Dendrov, reperski duo iz Maribora, ko pride Bog, recimo plata v mariborskom narečji. Se mi zdi, ko ostanemo pristni, pa delamo v prekmurščini, tudi Stekli psi, recimo, kako sem že omenil, prili so tudi delali dečki se v prekmurščini, to je bilo prvi razlog, ko ostanemo v prekmurski. Mogoče je doseg našega narečja ne tak veliki, ampak tudi Vlado Kreslin ima določene besedila, ki prekmurski popevle, spevle, po beltinški. In ja, mislim, kaj je pomembno. Meni osebno se zdi pomembno, ko ostane
moje pesmi v prekmurščini, čeprav so mi želeli kaj pravili, ja, zakaj pa ne bi slovenski. Prekmursko je slovensko. Se strinjam, imaš kdaj težave najti ustrezno besedo v prekmurščini? Pole bi po mojem imel težave, če bi mogel iskati besedo v slovenščini, ampak včasih pride kakšna rima, ki jo ne najdeš takoj, pa te pravimo, ajde, te pa damo eno slovensko še vmes. Pa včasih se ti zgodi, ko moramo kakšno slovensko besedo ponucati, ker pač lepše sede. Ampak ja, večinoma časa nemam nobenih težav s tem, ko bi mogel zdaj preveč si razmišljati o tom, ker besedo mu dal notri. Kaj pa tujke, ki so v repu običajno kar prisotne? Ja, če ne ide slovensko, pa ne ide prekmursko, te pa pride angleško, pa če ne ide angleško, te vidimo na nemško, če ne ide nemško šlo, te pa mu že našli nekši jezik, kada je imel besedo, kada je se ponucala, pa če ide uzbekistanski magari. Jedan kak prevod še dan dodatno coji besedili. To bi bil verjetno velik izziv. Ja, včasih, ampak ponavadi nega težav, ker besedila tečejo samo od sebe, tako meni besedila tako džoži biti, tako ne je težavo. Včasih se malo sprehajaš gor pa doj pa razmišljaš po sobi, kera beseda, kaj bi lejko bilo, na konci priješ gor, kad ne je samo besedo, ampak celi stavek se mora spremeniti. Mogoče tudi zaporedje besed, tako ja, je tako. Malo treba razmišljati, ampak je zabavno. Tako eno rešavanje sudoku je, tako je meni pisanje besedila. Jože, ti ga vse razumeš? Ja. Nisi bil prepričljiv mimo grede? Ne. Razumem, jaz sem včasih tako zaplavan z mislimi, nekaj zdaj sem bil, sploh ne vem, kje sem zdaj bil, že pri drugi plati nekaj se študira. Ja, absolutno. Jaz itaki sem hodil tudi v srednjo šolo v Mursko Soboto, jaz pač nemam problema, kaj ne bi razumel kajkoli prekmurskega, tudi neke sorodnike imam tam, tako da jaz imam toto srečo, ka razumem prekmurski. Je pa tudi res to, ka je pač, meni osebno se zdi, ka prekmurski jezik je zelo ritmičen, oziroma ima dosto zelo zanimivo, oziroma zelo takšno univerzalno ritmiko, pa sam jezik ima res taki neki flow, ki zelo lahko, zelo leže sede, kot recimo prleški naglas, ki je zelo taki bolj trdi, neki taki nemški. Dočim prekmurščina res je taki zelo preprosto delati, z totim jezikom. Se meni zdi, pač, ker dobiš res dobre tekste leko z prekmurskim jezikom naglasom, dobiš iz njega ven in tako najle dela. Jaz pa absolutno razumem, pa jaz mislim, kot tudi vsi ostali, kateri včasih rečejo, glih to, zakaj pa ne delaš v slovenskem jeziki ali pa nekaj se pojavijo to vprašanje, To je zdaj tak, teba bi naredilo v slovenskem jeziki, teba bi rekli, zakaj pa ne delaš v angleškem jeziki, Se pravi, nekaj konca teh nekih včasih nekih kritik, oziroma neke vrste kritik, ki včasih te nekaj konca, zakaj pa te to tak narediš, zakaj pa si še ni tak naredil, ali pa recimo, če daš single ven, zakaj pa nemaš plate, teba imaš plato, zakaj pa nemaš video spot, teba imaš video spot, zakaj pa nemaš ono, tu se nikoli ne konča, enkrat si pač imaš reči, tako smo delali in za tem strojamo in dobro je tako, kako delamo. V nadaljevanju zaslišimo in zagledamo Sončni zahod. To je zdaj tudi ena pesem, GG popevljan, se pravi, refreni se popevljajo. Sončni zahod je pesem, kera govori dobesedno o sončno zahodi, ampak metaforično pa o priložnostih, kaj nam življenje ponuja, če se ena vrata zaprejo, druga vrata se odprejo, se pravi, je pesem o upanju, ker nam da nekaj več, se pravi, da sonce ide dol, še ne pomeni, kaj je dan gotov, ampak se čaka, ko pride novič gor in je novi dan in nova priložnost za nekaj. In meni osebno tudi eden lepših komadov. Posneli smo video spot s Jožijom Zadravcem, sva snemala tej spot na Mađarkinom bregi na Hrvaškom. Snemu ga je Bernard Rebernik, ker je naredil vrhunski produkt. Ljudje vsi, ko so videli spot, so me pitali, kje je to, kako to je na Hrvaškom. Tako je Jož pravo. Na vprašanje se enostavno ne odgovarja. Mi si zberemo, če je opcija dobra, ponucamo, pa probamo vključiti tiste ljudi, ki so resen poleg. Tudi što nam je dal avto, nam je dal Kavčič. Tako njemi se tudi zahvaljamo za video spot. Vrhunska lokacija. Josip, ki je bil z Mađarkinog brega, njemi se tudi zahvaljujemo, ko nam je dal vse sredstva, ko so bila tam, ko smo lejko bili na stolpiči, gliman gas, straj pred višino in tam sem švicno za hase, ker je bilo poletje, ne samo od vročine, ampak tudi to, ko sem mogel gori stati pri robi, ampak smo zriktali spotje na YouTube, komad pa na albume, tako, to je zadnji singel z plate, kaj več pa si naj vsak še svojo sliko naredi od pesme.
pijani život mi nazdravilo. Relax, chill, calm, loose, unwind, rewind, ease your mind. Spomini mi bežijo, lejta kak momenti letijo, samo eno v prihodnosti v sedanju strmimo. V preteklosti smo budili ka bo, če bo, tek da bo, pa tudi če ne bo, ne bo. Včasih ide vse po masli, te nika po plani, ni ena rešitev ne hasni. Ležej prehodimo ovire mladi, rutinsko da smo stari, sončni zahodoj nastavi. Špila radio o ljubezenski pomladi, prepuščeni smo toki, ker ne je v navadi. Gledam sončni zahod, z vabo me je noč, zadosta je za blod, to je novi preporod. Gledam sončni zahod, z vabo me je noč, zadosta je za blod, to je novi preporod. Gledam sončni zahod, z vabo me je noč, zadosta je za blod, to je novi preporod. To je novi preporod, tej sončni zahod. Na smeh vreden vseh dobitkov na loteriji, sreče kak kavboj ob čredi na preriji. Včasih dogodki so grenki, ustanejo v mislih kak sivi odtenki. Brez godine nosijo krvavi nekda členki, ge so časi, ko smo vozili se v kripnevi stolenki. Geli Josh, ko benzin bil skoro šenki. Bili smo hvaležni veseljaki, ne smo bili veljaki, ali pošteni srmaki. Čez horizont sonce se potaplo, ravnino pogudne kmično koplo. Na drugi strani v globoki zavesti, svetloba rodi se na novi cesti. Sončni zahod nas odzdravi, komaj čakam, ko me sonce pali pozdravi. Gledam sončni zahod, z vabo me je noč, zadosta je za blod, to je novi preporod. Gledam sončni zahod, z vabo me je noč, zadosta je za blod, to je novi preporod. Gledam sončni zahod, z vabo me je noč, zadosta je za blod, to je novi preporod. To je novi preporod, tej sončni zahod. Vzhodna ptica gledam proti zahodi, štrk odleti pa pristane na istom hodi. Tisti, ko ste na okoli, ostanite v srce samo svoji heroji. Sončni zahod je prispodoba o svobodi, v zadnji svetlobi. Den je vedno nov, ne bojte v stari dobi, bojte sprememba v lastni usodi. Po tvoji pesmi te starejši, mogoče malo modrejši, mogoče celo čednejši, mogoče pa te tuj pravili, pero, ajde ne leči, gesinjo pametne reči. Ljudje smo fej zanimivi, drugačni ampak vlidi, zapiski v spomini, potopilo se sonce na zahodi. Lepo jutro na rodilu, malik se na vzhodi. Sončni zahod in Pero, 4-letni cajti je naslov albuma. 12 pesmi je na albumu, pomeni za vsaki letni čas po 3. Ja, tako so meseci, tako smo pravili, ka naj gej komado, 12, se pravi, kad se stavimo eno leto. 4-letni časi ne je samo zato, ka so 4-letni časi, album cover je dobra predstava toho, ka smo razmišljali v kero smer. Cover sam po sebi je bilo žmetno napraviti, napravil ga je Igor Muršič. Hvala lepa, res vrhunski cover. Še vsake, ko je vzel album v roke, je prav, wow, neverjetno. Različni obrazi, se pravi to, kako imamo 4 stadije življenja, od otroštva do mladosti, do odraslosti, do starosti. Tako so 4-letni časi življenjski. Komadi so narejeni, ne v principi, ka to je za enega poslušalca, nego za vsakši se lejko najde v pesmi. Zato 4-letni časi. Tak, 4-letni časi na pici, tudi na albumi so različne zvrsti hip-hopa, se pravi, probala smo ponuditi čim več različnih zvrsti. Od jazz-hopa, se pravi, jazz je bil tak prvi hip-hop, podlage so nastale iz jazza in jazz sampling, sestavljanje glasbe z različnimi umetnikami, z različnimi pevcami, z različnimi instrumentalistami in se je ustvarjalo različne podlage hip-hopa, tudi drum and bass iz ena od modernih verzij, zdaj pač hip-hopa, kje se najde hip-hop. Mislim, ka zaradi toga je 4-letni cajti plata, ker tako smo želi poimenovati, čeprav sam album naslova ne nosi, tako lejko tudi pistimo poslušalci, ka se lejko interpretira, da dobi ploščo oziroma pač CD v roke, si njega nigi zapisa, kak se album imenuje. Album je,
4-letni cajti je iz najne strani poimenovani. Mislim, ko smo našli pravi naslov, da smo si ga zbrali. Tako se mi zdi, da je to najlepši način, ko lejko predstavljamo, začemo z 1 letom, pa začemo z 12 komadami. In 4-letni cajti so točno to, kar smo ščela imeti. Razliko od veselja do žalosti, do ljubezni, do realistike, do strašnih zgodb, do lepih zgodb, vse se najde na enoj plati. Glede na naslovnico sklepam, da je težko sestaviti celoto. Točno tako. In točno tako je. Ne vemo, niti 1 leto ne vemo, kako da je. Lejko nam prinese dobre stvari, lejko nam prinese 12 mesecev pandemije, zaprej toga notri, kar ima tudi pridih določenih pesmih, ker so bile že napisane v tistem času, da smo bili zapreti, ampak pustili smo plato, ki je pripričana interpretaciji drugih, tako ne samo z moje strani. Jaz sem dal naslov, Čoži ga je potrdil, sva pravila, da sva že sestavljala, ko pa če mi ne bi svoj naslova napisala na album, pa naj si vsakši po svoje interpretira. Tak, vsakič, da vidiš sliko, vsaka slika ti da drugačne zamisli in te obrazka je na sliki ti da drugačen pogled. Eni vidijo mladega človeka, drugi vidijo starega človeka. Ampak ja, tako sva ga prepustila, naj ostane tak. Pa 12 komadov za 1 leto, vsakši mesec enega, pa to je to. Den na Izi bo naslednja. Si ga kdaj vzameš? Ja, ta je zdaj tak, ne. Gaj si ga probam vzeti, ampak tu sem se probal, da je točno na to osredotočiti, ker včasih preveč hitro živimo in čas nam prehitro mineva. Včasih si je treba vzeti čas, globoko vdihniti in imeti den na Izi. Komad je posvečen tomu, da sem bil v slabem obdobju in sem našel dobro obdobje in sem si prav, samo ko si spomniš, pa ko ne pozabiš. Včasih so dnevi slabi, včasih pa pridejo dobri dnevi, včasih pride den, ker je na Izi. Nega lepšega, da je den na Izi, ko ga lejko dihneš s polnimi pljuči. Zdravo, ščelejrano gojno, vse je spokojno, spigin si, kavo zbistrin si, glavo išče napredek, zasluženi presledek, pravličnost obdari, pozdravim se pari, sedita na klopi z roko v roki, zrak dobro hlapi, veselje me hapi, emocije so vridi, zelanom sem kredi, ne pravo nje redi, poti na sledi, mladička kruzi, par sreče na koruzi, ekstra raketa, bejba se šeta v seksi bluzi, dobro se guzi, se spregleda, vsaki jo gleda, ne stoj kak noj, z glavo doj, nika se ne boj, problemi so na mizi, rešitve so v nizi, gnezdenje na Izi. Dan je na Izi, u njega not pašen, dan je na Izi ga jašem, dan je na Izi, u ekstazi ga kažem, dan je na Izi, veselo ga zmažem. Den je na Izi, vreden pohvale, zdignjene manj svoje zmage pokale, roplem ni čavlen, brišen, žalost razstalan, senšče samo radost, veseli plišen kak čarni kos, nika ne ide mi več v nos, kridi sam za vsaki štos, vsak se pridruži, ka dobro si zasluži, skačte po luži, priklonte se muzi, veselje zagrizi, gnezdenje na Izi. Dan je na Izi, u njega not pašem, dan je na Izi ga jašem, dan je na Izi, u ekstazi ga kažem, dan je na Izi, veselo ga zmažem. Vera bono bolantero, beno banatano pampan, so petendo pamperendo, manaponato dendo, zendo bandendo, Pozitiva eksplodira, vola dobra eskalira, naj se nišče ne sekera, tudi če se kdaj reskera, se odseka negativa, mirna klima vas zaliva, samo muzika na vsakoga redno dobro vpliva. Glasbeno podlago naloži na peč, glasno zapovem zadnjo van reč, preskočim odstavek, a dokončam te stavek, smrt zadnji je davek, den novi začetek, življenjski zadetek, a kloto dobitek, naj van je biten, redno užiten, duša vas muči, napolnim vam pljuč,
ključi, rešitev je čizi. Mejte se radi, če tudi ste frizi, ker gnes den je na easy. Dan je na easy, u njega not pašem. Dan je na easy ga jašem. Dan je na easy, u ekstazi ga kažem. Dan je na easy, veselo ga zmažem. Len je na easy, ne je samo umebno. Biti srečen je pomembno izjemno. Radost pa veselje ne pride od sebe. Ta pesem je za vas od mene. Ste nesrečni v depresiji, trpite vlastni agoniji. Gaj sem se tam znašel, jezeri brez dna potegnu krajšo. V globino sem premagal, hvala vsakomu, ki mi je pomagal. Od veselja na blek bi se vrgel, se skoto po travi, toro po glavi. Za meno v temni so dani, bil sem v hudi krizi, ali gnez den je na easy. Den na easy in Pero. Jože, potem ti skrbiš za vse glasbene podlage, bite? Ja, tako. Čeprav na trenutke zveni vse skupaj, kot da bi band igral v živo. Ja, vse nekaj je, kar nekaj glasbenikov, no, mojih kolegov sodeluje na albumu, ampak ja, pač zdaj, verjetno zato je taki feeling, ko zveni, kot da je band, pa ko so podlage marsikomu všeč, glih zaradi tega, ker jaz ne vem drugače, kako če moj den na easy, te glih ustvarjam, ker pač tako še sem workaholic in to sem zdaj prvič priznal. Prvič sem priznal, ampak mi je v bistvu vredi tako, no. Je pa mogoče tudi zaradi tega, ker jaz res zelo rad kombiniram, se pravi, v živo inštrumente, pa neki sampli, pa neki zvoki, ki so že v raznih teh programih za ustvarjanje glasbe notri. Se pravi, pa provam, no, pri veliki večini, mislim, da so tudi bobni v živo posneti z moje strani, tako da to že tisti da neki, kot da je band, ta feeling, ne, da dejansko to band zaigra in to je v bistvu meni tak, itak je v interesi najbolj, da se čuje, da je to v bistvu v živo zaigrano, ne, koliko se pač le možnost, ne. So bila najprej besedila, potem glasba ali obratno? Ponovno je tako, no, da so prvo besedila, prvo napiše tekst, pa potem on to, se pravi, koristi razne platforme, kjer se lahko neke bite da gor, ko te ima vse neki flow, neki ritem, neke približe, kaj je, pa te mi predstavi tekst, pa te jaz mogoče tisto malo nekaj čujem, nekaj odbita, pa spravim čim prej pozaviti, pa nekaj novega, nekaj čist novega, z nule ustvariti, poprovamo, se pravi, vedno probamo najti tisto neko, v bistvu, kar je povezano med glasbo, med samim bitom, pa med besedilom, ne, pa samim, se pravi, da je neka rdeča nit, probamo najti, ne, med glasbo, pa med besedili, ne, se pravi, če je recimo tak prej MF Doom, sem probal nekako se približati vse tistemu, ali pa za določene skladbe pač probamo najti nekaj, kar je lahko skupnega, ker pač vseeno marsikdo si misli, da ne gre to skupaj, ampak gre, glasba in besedilo gre ta res zelo, zelo skupaj in če še najdeš to neko zadevo, s čim lahko povežeš vse skupaj, te je to še toliko boljše, no. Pero si moral kaj prilagajati besedila potem, ko je bila glasba pripravljena? Ja, velikokrat se je popravila, zato ker pač, če napišem besedilo na določeno podlago, še znam, kad je to komaj 70% besedila. To pomeni, ka še komaj čakam tisti trenutek, ko stopim Joži v studiu, pa ko Joži se sede dol, pa ko pove, znam ga točno, da on stavi beat, te že znam, zajde novi beat. Ponavadi to traja, pri nama ne traja to tako dolgo. Vmes prijajo komadi, ki jih ustvarjava v 10 minutah, dobesedno. Na zadnji, zdaj te, ki smo posnela, je bilo, nam pretiravam, ampak mislim, da je bilo hitreje, kako saj smo trenutno tu pri vas v studiji. Takšne momente se včasih išče, isto kot pismo, ker je samo na CD, je bilo posneto v čisti temi, ker smo pač pravila to v čisti temi snimala. Pač kada je dober posnetek, bo ga ohranila in bilo je, ne vem, 4-krat, vse naenkrat v enom take in tisti 4 je bil super in smo pravi, mava ga. So pa tudi komadi, kad Joži meni pravi, nekaj sem ustvaril in dobim e-mail od Jožija, ker živim v Avstriji in te dobim mail in to je najlepši den dneva, da se ga leko doj sedem pa poslišam pa okej. Včasih tudi jaz napišem besedilo na to, kad Joži pripravi, ne je samo, kad jaz zdaj prinesem besedilo. Ja imam besedila, včasih so tista besedila ne zadosti dobra in pravim, ti trebej drugačno besedilo. Ampak te vidim drugačno besedilo. Tako je oboje stransko. In v vsakem primeri, kakoli se ustvarja, meni je vrhunsko ustvarjati z Jožijem, ker
Včasih traja en keden, ko naredijo besedilo, včasih traja en dan, včasih sediva mesec dni, pa se poučavljajo, pozavijo že, kad delava, pa ali poslušamo za nazaj, to je te komad, ok, ti valeko nekaj naček naredila. In na koncu smo zadovoljni s tem, kaj narediva, pa kaj leko ustvariva skupaj. V naslednjem spregledamo, kajti doslej smo bili zaslepljeni. Mislim, da smo še izda kot družba zaslepljeni z vseh strani, kako sem že prej prav naprav, ker nam delajo življenje enostavno, nam mogoče tudi slepijo pogled v resničnost in smo zaslepljeni. Mogoče nas vodi ta zaslepljenost v napačno smer, od prestiža do bede. Spregledamo takšne stvari oziroma pokažemo drugače stvari. Zaslepljeni smo v strani medijev, strani zgodb, strani televizije, radija, pač kar nam prinese podatke, kar nas mogoče odmisli od vsakodneva, ker nas bi mogoče mogo bolje delati zavedne. Prav tako, ja. Tako zaslepljenje je eden izmed najnih prvih singlov, tudi iz najnih prve izdaje singlov. Zato tudi videospot Zaslepljeni, tudi Bernard Rebernik. Hvala lepa še enkrat. V tom videospotu jaz nisem nastopil in je totalni produkt Bernarda, tako vrhunski spot, s temačnim ozadjem. Pesem sama po sebi je tudi malo težka, ampak morajo biti pesmi težke, ko se pride do sporočila. Odblišča slepi, samo naj se sveti, kak zatemljeni po sveti, vredno izolirani kleti. Narobe so planeti s takšimi obetigi, imič mora sesti kak dve isti viteti. Na istom sveti, ljudi nemajo za gesti, do kruja 3 kilometri, vi pa kofetkate po mesti. Tam sprazeni so metki, plešete v kletki, veseli zadetki, uprani vsepki. Zaslepljeni, idemo samo sebi, zaslepljeni, rešite s problemom in ni. Zaslepljeni, kakih milijone mrgi, zaslepljeni, to sem jaz, to si ti, to smo vsi. Oseba, kera je slepo, je bogša, kak oseba, kera ne vidi. Srmaki stradajo na cesti, za vsegi zadosta, za koj se tak fucking drago košta. Money making potencial je mladostni ideal, šolaj se, ka boš bogati ka kralj. Na kraji nikar ne hasni, če nismo v plemenski rasi, pistimo dušo v državni lasti. Tisti najbolje so glasni, praci zamazani, masni. Tam kak pisnega obesijo na vasi, na glavni vaški terasi, za vzor pustega gor totalka pred zavor. S lepimi pozdravi, vaš diktator. Zaslepljeni, idemo samo sebi, zaslepljeni, rešite s problemom in ni. Zaslepljeni, kakih milijone mrgi, zaslepljeni, to sem jaz, to si ti, to smo vsi. Slepi smo samo tevku, kevkuščinu biti slepi. Še izda smo v konflikti, naj se oblečem v Nike ali Odin v Adidasovi trenirki, ampak samo v kompleti, v Armeniji pa spuščeni raketi, taka more redno zadoneti. Tu se lepijo pogledi, tam nečasni pogrebi, mi predavljamo obedi, tam krvavi so obredi. Se hvalimo z izleti, tam doma so minometi, pervezije smo odeti, od sujša ne mrejo žeti. Država če jim se zeti, davki so se navlekli, polči metek senci. Važni lajki so na neti. Srečni ste v službi, zina tešče 2 tableti, stavka duša, ne mrete trpeti, tam do zdravil morajo se grebsti. Imel je 5 bratov pa 2 sestri, Ostu je sam, malarije niso prenesli. Zaslepljeni, idemo samo sebi, zaslepljeni, rešite s problemom in ni. Zaslepljeni, kakih milijone mrgi, zaslepljeni, to sem jaz, to si ti, to smo vsi. In še kak biti slepi je videti stvari, ka ne obstajajo. Mladi mrgejo zaradi ziva, tanmirajo od virusa HIV-a, tu se gangstera glumi, pravi z metkami te napuni. Pri nas na velku se puni, tam odkriti likvidirani si v šumi. Tu pa pičkarija odmejva, kak se murkoma zageja, to moderna je scena, vari na kurci se dela, reklama se prikela, se vsej šova je vrtela, na vsaki fucking kameri posnela, ker to ne je zmožen izvela, Indri bi trpela. Kurvarija je na viški, botok ščope pa plastične sise, v glavi so prazne kulise, tam plujejo po oceani, proti obljubljeni obali, geto smrti to se zgarali, ga srmaki ne dostali. Za hase koj se kole, za koj crmak nema cule, kapitalizem na redu je svoje marli, glasno nam odmejle, bogatstvo je tonka popejle, na vsaki nam velko spregledne. Zaslepljeni, idemo samo sebi, zaslepljeni, rešite s problemom in ni. Zaslepljeni, kakih milijone mrgi, zaslepljeni, to sem jaz, to si ti, to smo vsi.
Zaslepljeni. Zaslepljeni Impero z albuma 4-letni cajte. Vidim, da sta v studio prinesla še fizični nosilec zvoka. Ja, to je bila takša zelo lepo povedana beseda, fizični nosilec zvoka, Joži si čel. Ja, CD smo prinesla, kaj te imeli za spomin v studiji. Mogla smo nekako izdati, glede na to, glede smo se pogovarjali, določeni avti več nemajo CD-ov, za te novejši avti, spojnej, ampak mi smo izdala CD z 12 komadami, ampak za tiste resen, zavedne fane, tisti, ki želijo imeti album, na vsej platforma je cela plata, skoraj cela plata, prav tak. Na platformah kakšna skladba manjka? Ne manjka slabo, ampak ena pesem je ne bila izdana na platformah, to je pismo, zelo osebna pesem moja. To, kar smo že pravili, ko smo jo snemali v Kmici, za tiste, ki ne vejo, kaj je Kmica, je tema. Glavno pismo, pa na platu smo še dala en skriti komad, tako za tisti, ki je plato kupimo, točno znali, što je celo plato poslušal. Nam prav je skriti komad, ampak je skriti na albumi. Potem pa verjetno glasba na vseh streaming platformah. Ja, Spotify, Apple Music, YouTube, Deezer, na vseh platformah, ki obstaja, je glasba gori. Plato lejko tudi najdete na Jože Zadrvcovi strani, pod samo muzika, pod Pero, tam je tudi Gordano, malo več o nama, na enom ustvarjanju, tudi opisi, malo slike, če štete vidite, kako zgledava, kako smo simpatični, če smo simpatični ali pa antipatični, kako pač, gledajte, vsak ima svoje mnenje o človeki. Glavno, rade vas sodelujeva, to je važno, nekaj samo sodelujeva, dobro pa idaša sva, tako to je, vse to spadne notri, kontekst in zato so tudi pesmi teko ležej narejene. Je že kaj odzivov streaming platform na tvoj album? Ja, kakšni komentarji pridejo, tudi ljudje so zadovoljni, ko smo dobili feedback, oziroma ko sem ga dobil, so vsi pohvalili do zdaj. Tudi kakšna kritika vmes padne, ampak da to vzamemo z dobro mero, tudi če so kritike, moramo kaj paziti, ampak sam osebno sem še ne dobil nobene v prvi osebi. Album je izdani, album je veni, meni je to bilo najbolje pomembno, tudi Joži, ko smo ga dala, hvala Bogi, zato smo delala. To je najbolje bistveno bilo toga, ko smo lejko izdali in to je naš produkt ustvarjanja. Zato pa bo naslednja prava vajna Joži pa Pero. Ja, to pa je nekako ena vrsta ena himna, ja. Ne, v bistvu vse pove, v bistvu tudi Pero samo pove notri v skladbi, ne, kako vse nekaj delček omeni, pač kako mi dva ustvarjamo, ne, kako izgleda tudi njeni proces. Ja, v bistvu tam je en izmed singlov, ki se v bistvu kar vredi preja, no, ker ga kar radi poslušalci ga zelo radi poslušajo, pač najbolj, jaz mislim zaradi tega, ker je predvsem zaradi tega, no, ker je pač skladba tako zelo iskrena, pa zelo pozitivno usmerjena in po mojem imajo zato tako radi. Nama itak je pri srci, če o nama, ne, pač in ja, Joži pa Pero, to sva midva, ne. Oda o prijateljstvu je ta pesem, tako mu pravili. To je moj poklon Joži, ko smo spoj začeli ustvarjati, pa tudi dosta nas geji, i Jožijov in Perojov, tako vsakši si lejko zeme, pa verjetno dan staviti, kad čisto vsakši Pero ima svojega Jožija. Ne nazadnje pa imata še dobro fotografijo na mostu čez Muro, vsak na svoji strani. Ja, to je dobra opaska, zelo dobra, točno tako. Jaz stojim na prekmurski strani, Joži na Prleški in tam smo se slikala, Joži zelo pogumen, bilo je mrzlo, kako je bilo mrzlo. On je bil v kratki rokave, tako da vidim to sliko, mi je vse toplo pri srce. Ja, to se nekako, seveda se to največja zasluga vrije najni fotografinji Sari Kager, ki je naredila toto, pa še eno par res zelo dobrih fotk. In ja, jaz sem tako je dobra ideja, to moramo nekako. In všeč mi je, ko tako ti Boštjan, recimo, ko ljudje točno takšne detajle opazijo, v katere tudi na samem albumu je ogromno nekih takih malih detajlov, ki mogoče niso na prvo žogo, pa treba malo čas vzeti za jih, ne. In to, da takšne stvari v bistvu meni oziroma nama ful pomenijo, pač če nekdo take stvari opazi, tako se zdaj tudi ti recimo, ne, kad stojimo točno tako, stojimo tako, kak smo, ne, in to nam v bistvu ogromno pomeni, ko ljudje pač najdejo nekaj noter, neke detajle in zato tudi delamo to, mislim, vse delamo, ne, zato ker radi to delamo, ampak če so še ponad kakšni skriti detajli, pa če še nekdo to opazi, pa še toliko boljše, ne. Spoštovane dame in gospodje, inštrumenti so najno orodje, naj veselje sega vesolje, deliva ga z veliko mero, ne delava nikomi za mero, ker mi vas va Joži pa Pero.
Joži papero, na kupi, svetek, petek, soboto pa nedelo. Juž prli, kak bo snemo, lepo bo zapovedal. 1, 2, you know what to do. Domače pa vrhunsko, po prleško prek Mursko, sva opasna grupa, daj zabome na prleški džin grupa. Delava 4 takni hit, ajde Joži, naj poči, zaj ti bit, naj poči, kadar te koči, karima ne preskoči v vroči poletni noči. Joži papero, kak pa? Joži papero, neka. Joži papero, zakoj pa ne? Joži papero, tak kak terbej. Joži papero, kak pa? Joži papero, neka. Joži papero, zakoj pa ne? Joži papero, tak kak terbej. Dr. Bay, saka beba naj ušeka, sako mi naj šinjek se zbreka, jaka van saka šaka, od junaka do bedaka, od rujaka do nimaka, samo nej za profesor maka. Pleše mi spomin, medtem ka mi žim glavi na plaži, ležim pisalo v roki, držim juž ljupa limone, rasturavle bobnega češen mikrofone, Joži paperu podirava linije, ženske svečne bikinije, tigru vročinije. Pitje z brejko, na plesišče vas vlejko, pa ne moštenko, na kitaro brenko, kanere grenko, južu boben glas to deklenko. As we go a little something like this. Hit it! Joži papero, kak pa? Joži papero, neka. Joži papero, zakoj pa ne? Joži papero, tak kak terbej. Joži papero, kak pa? Joži papero, neka. Joži papero, zakoj pa ne? Joži papero, tak kak terbej. Svobodu razdelila, pa nekak se rodila, mega hit je obrodila, pozitiva eksplodira, z dobro voljo se odpira, srečo generira, perfektno radost kreira, simpatičnim efektom, z viskim poletom, z novim zaletom, vrhunskim duetom, ne bo nas ponelo, srce se je vnelo, vrelo da je taka debrnelo, asfalterala v blato, če da je trbelo, na sceni sva svetek, petek, soboto pa nedelo, znajte, nuva sva, Joži papero, kak pa? Joži papero, neka. Joži papero, zakoj pa ne? Joži papero, tak kak terbej. Joži papero, kak pa? Joži papero, neka. Joži papero, zakoj pa ne? Joži papero, tak kak terbej. Joži papero, kak pa? Joži papero, neka. Joži papero, zakoj pa ne? Joži papero, tak kak terbej. Joži papero, kak pa? Joži papero, neka. Joži papero, zakoj pa ne? Joži papero, tak kak terbej. Joži papero, tak kak terbej. Joži papero, Joži papero, Joži papero. Zdravo, jaz sem Pero, poslušate Radioaktivno. Betonska rapsodija. Betonska rapsodija. Betonska rapsodija. Betonska rapsodija. Betonska rapsodija. Deviška narava, pokvarjena od nas, nila gnojna rana. Za gradbince prosojna, če gliza vesna bomba. Bomba ne je vojna, to njihova je godba. Z orkestrom stroja, bagerska skladba, komunikacija neprijazna, betonska sodba. Nekda bila je spokojna, zdaj poslovna zgodba. Kak ničavati obzorja, ker vsem bitjom habitatna so okolja. Dosti sam si prodal, prišli smo tak daleč, ka imamo novo dobo. Zapreti smo v štalo, ne čuje se naš laješ, pastirnanje budalo. Gostilni pa okreta, doma je že beda, skoz menje je snega, vročine tak še nigi nega. Še volicam odo, ka ne bi zili vodo, sistem z nami bi se žogo. Kridi smo na zadnjo sodbo, z naravno godbo. Betonska rapsodija, uničena narava. Betonska rapsodija, Živina nam strada. Betonska rapsodija, Snema se reklama. Betonska rapsodija, Preglasna je galama. Betonska rapsodija, Napačna energija. Betonska rapsodija, Betonska rapsodija. Človeška svinjarija je betonska rapsodija. Grda poezija
poezija, za hrbna kača, ko se zvija, za veličino brez meja, sodobo brez greja, samo ko se beton seja, pa kar raste v višino, prekine milino, čistino, srupano krasi tišino, narod se slika, smejijo, betonski postaji, pozidani eksotični kraji, glavno ka brez krone so si igrali, glavno ka brez krone so si igrali. Yo, kak bi zgledno to, do čega človek ne bi probo. Poznaš teri skorišo v drevu ali pa črnoga štrka, vse posidi velika frka, pomali krajna velika vrata trka. Od vsakšega mašina, betonska rapsodija, polana mizerija, realna štorija, zajezena jezera, pokajo nasipi, narava bo dale živela, zjebala nas bo, da te ona tak ščela. Betonska rapsodija, Uničena narava, betonska rapsodija, živina non strado, betonska rapsodija, snema se reklama, betonska rapsodija, preglasna je galama, betonska rapsodija, napačna energija, betonska rapsodija, betonska rapsodija, človeška svinjarija je betonska rapsodija. Betonska rapsodija se razvija, narava pišča sporočila, ptičom gemli krila, zasnažila morje, da njega več biće bolje, edino nam ostane, strižimo drižbo pa okolje, delajte kade vani, pa tenka vas pošiljajo na polje, ker če te tak dale za okolje, ne te bolje. Naj živi naravna eksplozija, nova energija, naj pozabi se betonska rapsodija. Uničena narava, betonska rapsodija, živina non strada, betonska rapsodija, snema se reklama, betonska rapsodija, preglasna je galama, betonska rapsodija, napačna energija, betonska rapsodija, betonska rapsodija, človeška svinjarija je betonska rapsodija. Jungle is massive. Betonska rapsodija ter Pero z albuma 4-letni cajte. Pero, tudi to skladbo smo že slišali kar nekaj časa nazaj. Ja, res je. To je bil prvi featuring na albumu iz Pevkov, Neja Štampar. Ona je posnela nama refrene, zelo lepo je posnela in včasih so točno takšne ljudi nucaška lepo pojejo. Ne je samo neka zevanje. Včasih določen bi rej samo mogel praviti, mogoče pa ti moraš mikrofon odložiti. Ampak ja, zelo lepi komad, nasplošno komad govori o tom, kako smo kot ljudje gratali pokvarjeni oziroma zanemarljivi do toho, kar imamo okoli nas, narava. Tudi pri vas se je zgodila nesreča, smo videli, ne smo bili enega srečala gospoda, da smo šla k vam v grad, ko je spadno jesen na kipe in on je zelo mu kipe. Mogoče sporoča narava včasih, kako smo si skučavali še s Jožem pred povere. Golo sek je ne lepo, ampak določene stvari pa moramo vredke imati, kako so fizika drevesa, paziti na to. Naravo treba čuvati, treba jo varovati. Lepo je, če je narava pristna in betonska rapsodija govori točno o tom, ko smo ljudje pokvarjeni do toga, kaj imamo. Važno, ko se zida, pisti določene stvari, ko raste v nedogled in včasih je dobro, ko včasih kakšno drevo odrežemo, posadimo novo, pa pistimo, naj si vzame čas, drevovka zraste. Glavno, betonska rapsodija govori o tom, kako smo ljudje, kako družba pokvarjeni do toho, kaj imamo. Se pravi, do najlepše stvari je narava. Sami smo naravni del, naravni proizvod in mislim, da bi mogli več vložiti v to, ko narava ostane pristna in lepo, tam, ki mora biti. Pero, če pa se predstavimo v digitalni svet, si še vedno brez družabnih omrežij? Ja, brez družabnih omrežij. Nemam časa po pravici povedano za družabna omrežja, tako ja, ne sem na družabnih omrežjih. Imam YouTube profil, tak sem ga imel še davno te. Mislim, da se to niti ne je spremeniti, ne sem razmišljal, da bi stopil v medmrežje. Imam pa Jožija, ker je zato toliko bolj aktiven s takšimi stvarmi in njemu to ide zelo dobro od rok, jaz osebno. Niti ne sem toliko vešči tehnološko, kako socialne medije objave, niti ne vem točno, kako to poteka. Znam, ko ima YouTube lajke, pa ima, ko se lejko naročiš to, pa se tu se pa te zaključi moje znanje o tom. Mogoče sem vešči v kakšni drugi zadevi, ampak kar se toga tiče, pistim rajši tistim, ker to obvladajo. Mava tudi eno prijateljcu skupno, ker nama tudi te objave pripravlja in dela. Vikica je tak in ja, včasih pistim to tudi tistim, kako za petje rajši pistim nekomi, kar zna, tako kako se z objavami internetom tisti, kjer s tem se bavijo, naj hvala Bogu se bavijo. Meni osebno še ne je prepričalo, ko bi stopil v socialne vode. Jože, potem je to vse na tebi, vsa promocija.
Ja. Ja, no, mislim, jaz sem prav, nekaj tako zavidamo, no, falš vse, ne, kar nema tega in jaz pač moram to, ker pač se koristim tega. Je pa res, da pač zdaj to odvisno tudi od posameznika, veš, kaj se pojavljajo vedno, zdaj, ali so socialna mreža kriva za situacijo takša, kot je, ko se vedno nekaj pojavi, nekša na sveti, nekaj po šolah, kaj se dogaja, kakoli socialna mreža krivimo, jaz sem pa mnenja, da pa vseeno pač ljudje so krivi, ne, in če veš ti neko orodje dobro uporabljati, kar se meni zdi za sebe, da ga vem, pa probam, pač pa se trudim, da probam res maksimalno pozitivne stvari pobrati in oddati na socialnih omrežjih, se pravi, ne grem v neke pisne dialoge z o nekih temah, ki so težke mogoče, ampak probam pač pobrati ogromno dobrega, ker je ogromno dobrega materiala, nam ta internet nam daje ogromno nekih dobrih in pozitivnih stvari, ampak pač, če pa radi klikamo negativne stvari, pa bomo pač radi to, te pa pač pride tam kot je, pa komentirajo včasih eni, ki pač ne bi smeli imeti niti volilne pravice, kaj šele dostop do interneta, ampak ja, tak je, saj pač tudi v gostilna so včasih, kjer bili, ki tudi boljše, ko bi doma bili, zdaj pač to samo na socialna medija preselilo, v glavnem, pač ja, jaz to delam, to je, ja pa zaenkrat, če sem, probam tudi se distancirati, neko zdravo mero tega iz teh socialnih medijev koristiti, Kamuflaža bo naslednja, na družabnih omrežjih se težko zakriješ, oziroma se lahko zakriješ, ampak te slej kot prej odkrijejo. Ja, točno tak. Kamuflaža govori točno to. Prvi stavek, mislim, ko pove v pesmi stojimo pred steno, skriti za fasado, je točno to. Pač stena je zid, kjer pač ljudje pišejo gluposti in se slepijo, kjer smo že pravili zaslepljeni. Tako je nekša povezava med temi pesmi in kamuflažirajo se vsi, od malega človeka do velikega človeka, se pravi vpliva politike, ljudje, kjer se skrivljajo v veri, ljudje, kjer se skrivljajo pred obrazom, tudi kolegi, kjer so ti kolegi v narekovajih, te na koncu leko hrbet pokažejo oziroma hrbet zabodajo. Točno to uči komad kamuflaža, se pravi prikriti v okolje pred očmi. Ni da ne vemo točno, kaj se dogaja za tem, kaj mi damo iz sebe, to je, se pravi, z naš obraz lejko kaže nekaj čisto drugo, kar je dejansko tu notri skrito. Zato sem napisal kamuflaža in kamuflaža je ena izmed teh pesmi, ki je George naredil beat in sem ga napisal besedilo. In tako sem ga začutil in sem si mislil, ok, točno tak. In to je ta pesem, ja. Stojimo pred steno, skriti za fasado, enostavnosti ne deš okoli za vlado. Život ne je lejki, što da ga še lado, pero chill, daj se pomiri, najdi novo nado. Moderni život dušo mi je svado, život grata sekundarnoga pomena, kak se pomembno pofukano sranje posnema. Ljubezen ne je rešitev, gratala je del problema. Važna je moda, ne reskera se scena, razvija se zloba iz nikšuga namena. Od nedela je mrla delavska vnema, vsi bi radi pune žepe, pare se pobira, srmaka ubira, spraznjena notranjost. Prestiž je kamuflaža oblečena v sedanjost. Prestiž je kamuflaža oblečena v sedanjost. Vse skupaj sprobavljamo malo za vzorec. Če nisi poleg v toj grupi, si norec. To je vaš novi začetek, je pa čutim, kaj je konec. V glavi se oglaša zadnji šolski zvonec, punimo se z domišljijo, polči nam lonec. Prikriti v veri stogijo, v molitvi rešitev lovijo. Straj pred smrtno lastni greji, pod nogami jim gorijo. Delali bi dobro rano, zadnje dneve trpijo. Klanjanje cerkvi v sili ne pomaga, pravično zmaga, kera ne omaga. Karma je resnična, usodo razpolaga, nika vas ne pita, nika ne razlaga, smrt kak novorojenček je naga. Kamuflaža ju lejko prikrije, ali vsakoga čaka vaga. Kamuflaža ju lejko prikrije, ali vsakoga čaka vaga. Prijazno prikazana grimasa obraza, zakrita notranjost ne priznava poraza. Spodbudno pravi, ko nebo je meja, po uspehi prijaznost hitro se henja. Šimfa pa pljuvle, kak ime se omenja,
Hinavsko zaničena je dobra ideja. Švic krv pa skuze vložimo, kamo uspešni. Ne je dobra energija, če smo resni ali smešni. Iz oči v oči smo kolegi si zvesti, za hrbtom pa vsi z nožami stisnjeni v pesti. Neuspehe želite, to vam je vraža. Dobro delo je napaka, ka se opaža. Nad mojimi teksti glasno se zgraža. Šmetno je živeti na sveti, to je glavna kamuflaža. Šmetno je živeti na sveti, to je glavna kamuflaža. Vse za prepoznavnost, pa kade slava. Prevečkrat videl, kak zgori ta posušena slama. V glavi praznina tava, vsaka sprememba je slaba. Nevošljivost raste, kak spomladna trava. Kera se nekadi niti ne vaga, ko vam pomaga. Pod nogami skople se groba, iz vas ide gnila saga. Besede pretežke slovara zamotava, v tablet pa zdravil kak zombi tava. To ne je morje, to je ocean, šteri vas premetava. Življenja drugih so najjača vam stava. Narod za vas je zabava, vsaki samo sebe še opaža. Pripravljena vprašanja, ko bo čim lepša reportaža. Pričakovano izpadne kak še ena blamaža. Probate skriti, prikriti, zdaj ste razkriti, ne pomaga vam kamuflaža. Pero, za tabo je tudi prva uradna promocija albuma Murski Sobote. Ja, imeli smo album release party, se pravi izdajo albuma smo imeli. Zelo dober obisk je bil, mi s Jožem smo neizmerno uživali na odri, tako to je bilo vse točno tako, da bi si skoraj pravil kak iz pravljice. Bili so družine, bili so starejši, bili so mladi, bili so ljudje, ki sem jih prvič v življenju videl. Albumi so bili na voljo, tako ljudje so si tudi albume vzeli. Bilo je vrhunsko, po domače povedano, predstavitev je bila v Miki, v Murski Sobote. Napolnili smo Mik, tako mislim, da je to dober znak, če ne drugo za lokalno skupnost, ko so se pokazali ljudje. Videl sem ljudi, ker sem že 10 let ne videl, kolege. Res sem pozitivno presenečen z te strani, pozitivne povratne informacije z njihove strani. S Jožem smo se imeli fajn, čigli, ne more biti vse lepo in perfektno, Jože je na koncu ekran potro, tako zdaj moramo en dobrodelni koncert narediti, ki zbereva za novi zaslon, za računalnik. ne, malo heca, ampak ja, bilo je res fajn. Pač ne more biti skozi lepo, vse perfektno, tako nekaj se je moglo pošameriti. Ampak bilo je pa z strani glasbe, strani obiska, strani promocije, zahvala vsem, keri so bili, sodelovali pri albume, vsem glasbenikom, vsem po vrsti. Tudi von, ko ste me se povabili, ko še naoklejko plato predstavimo. Tako ja, vrhunsko, to je ena beseda, lesanje je bilo fajn. Pa še do koncerti, pa še mu predstavljali, pa delali mu, pa pridejo singli, tako vse še to se delo. Kaj vse so ti fenice metale na oder? Dobil sem plakat. Dobil sem plakat z mojimi slikami od moje sodelavke z Avstrije. Prišla z njeno celo družino so prišli. Kaj sem bil zelo presenečen. Tako ja, kaj dosta so mi ne metali, no. Niti ne je bilo dosta placa, da Jož Bobim postavil, da sem prav, nišče nikaj ne meče, da se kaj poškodivalo ali pa potrlo, tako hvala Bogi. Je pa bilo dobro vzdušje je bilo dobro. Koncert je trajal dobro uro pa pol, tako ja. Zelo zadovoljen s predstavitvijo plate. Venci bo naslednja, zveni ljudsko, je ljudsko? Bilo je ljudsko inspirirano, to je podlaga, ki je Joži prav, ko on ne da Bob na špilu, tako sem že skoraj bil v šoki. To je podlaga, ki smo jo vzela od Magnetov, oni imajo, vsi so Venci veli in komad je eden izmed tujih prvih singlov. Tu je bilo tudi en featuring imamo na albumi z moško vokalno skupino Slavko Osterci iz Veržeja, kar je na nekši način prav satirična izbira bila. Mogla sva zbrati komad, sem napisal v smisli toga, ka Slovenija, da pride v Prekmurje, mi špilamo za njih samo 2 komada, pač Prekmurci imamo samo 2 komada oziroma 3, Marko skače, vsi so Venci veli, pa Zrejlo je žito in kak da bi drugo ne imeli, imamo Vlado Kreslina, ker je eden izmed najbolj uspešnih kantautorov vseh časov slovenskih, z vrhunsko glasbenim repertoarom. Tudi Vlado pride večkrat na naše prireditve, ki špilajo. Ampak mi ne moremo biti brez žurke, ki ne bi oni Vencu vsi vrteli. In to je bila nekša satirična, ironična pesem, kera je povdarek na tom, jaz sem dal naslov na začetki, vsi so Venci veli, Slovenci bledi. In te smo pravila, ne, to je predolgi naslov, Venci je čisto enostavno in govori o tom, ko pač imamo druge pesmi
kot Slovenci. In Slovenci vmes pozabijo. Je tudi nekša, ko se ne pozabi, streznitev na to, ko smo imeli 100. obletnico Prekmurja, priključitve matične države in so popevali v madžarskem jeziku, in kar me je zelo zmotilo. Šel sem niti na prireditev, da je bila prireditev, ampak sem zvedel od ljudi, ker so bili poleg pri ustvarjanju, da se madžarske pesmi popevali, in sem zavolil toga, niti ne blizik prišel, pač nekaj imel kaj proti Madžarom. Da se zato, ker smo se točno v teh odcepili, ker so naš jezik ne spodbujali, tudi zaničevali, kaj vse se je zgodilo v zgodovini Prekmurja in zaradi Madžarov. Še ljudje določeni nas še zmeraj izmerjajo s tem, ko smo Madžari, ampak naš jezik je ostal živ in 900 let pod vladavino nekših tujcev smo preživeli in venci dostali vedno zeleni. Hodim med polji, že pozne ure, v sončnem zatonu le skeče se mura. Vsi Slovenci bledi, vsi Slovenci veli, samo moj zeleni, vaš pa oveneli. Vsi Slovenci veli, samo na zeleni, vsi Slovenci bledi, v mojem besedili, vsi Slovenci veli, Prekmurci zaželeni, na vsej obletnicah ste dobro nastrojeni. Ploskajte, ploskajte, vejte tudi meni, če venci doveli, Slovenci ste v bedi, za ko imamo vence se posidi, zato kad doveli, život nešče more ziti. Vsi Slovenci bledi, vsi Slovenci bledi, Slovenci veli, vsi Slovenci veli, samo moj zeleni, samo moj zeleni, vaš pa oveneli, vaš pa oveneli. Vsi Slovenci veli, skozi dneva, klišejski deja vu zaradi besedila zardevan. Vsi Slovenci veli, spremljamo na pogrebi, prišli ste nas merit, drugo trbej spremit, kad venci se dojdali. Drage dame in gospodje, tu Prekmurci so zaspali. Vsi Slovenci veli, poklonimo tišino, še tisto, kar ste pravili, omenjate, kak slavite Madžarijo, Medtem ko vogri med celo Jugovino. Vsi Slovenci bledi, vsi Slovenci bledi, vsi Slovenci veli, vsi Slovenci veli, samo moj zeleni, samo moj zeleni, vaš pa oveneli, vaš pa oveneli. Slovenci veli, popevljamo o smrti, gočimo o življenji. Vsi Slovenci veli, naj Slovenec mi zameri, o miri smo mirni, Slovenci bledi, za smrt se ugrili, mi smo znov živeli. Vsi Slovenci veli, za slovenska kamnita srca spadne moja skuza streta, kamnina je raztreta, srce vam odsreče polka, da prekmurska oka džoka. Vsi Slovenci veli, se posedi bi vrteli, brez kaklingu bi prešteli, venci so vam veli, Slovenci bledi, zapisani v moji krvi, naši venci ostali do zeleni po smrti. Vsi Slovenci veli, so moj zeleni, oko je zalejla, z mojimi skuzami. Venci in Pero, 4-letni cajti, je album. Za konec tega pogovora, Pero, kako gledaš na slovensko glasbeno sceno? Pa zvija mi. Probam poslušati, ja, zelo dosti umetnikov, ker so underrated
obstaja v Sloveniji, zelo smo močni, zelo dosta umetnikov, ki so overrated, kar me včasih tudi zmoti. Rad poslušam kakšno glasbo, kar še ne poznam slovensko in me vmes presenetijo določene skladbe. Dosta zelo dobrih glasbenikov sem imel čas poznati s strani Jožeta Zadravca, no, eden izmed teh je tudi on seveda. Slovenska glasbena scena zdaj, ja, imam ga tudi par mnenj, imam tudi kakšne pesmi napisane o tom, ampak njemu zdaj to javno pravo spoštujem vsakšega, ker ustvarja ali glasbo, ali umetnik svoje strani, pač vsak ima svoj vidik. Mislim, da treba spoštovati tudi takšne ljudi, ki delajo drugačno glasbo, nemu prav kaj narobe. Taka slovenska glasbena scena, naj se samo dokaj se dela, proti njim nema nikam. Imam dosta pajdašov, ki se ukvarja z glasbo. Moj brat recimo špila tudi v bendi, oni delajo punk, ampak samo, ko se dela, pravim, naj se ne stagnira, naj ne ostane na eni točki, kjer se stvar prelomi, naj delajo. Pač vsi glasbeniki, naj se predate, življenje je eno, tako čim več od sebe dati, pa sebe najti v pesmi, ne druge, to je najbolj pomembno. Jože, tebi bom to vprašanje zastavil, ko prideš pomladi s svojim albumom, se tako sem prav, da ga najavljaš. Ja, čakaj, kaj že imam? Zdaj pride, ja, nekdo po novem leti pride en CD, jazz kvartetom ven, ja. Drugo leto mislim niti snemati z mojim trio nekaj, ja. Pa s Perotom še vmes, ja, taka, jaz sem kar, bomo te rekla na to, ja, dobro, štima, ja. Pero, kako pa si kaj na ti z umetno inteligenco? Ja, no, zdaj umetno inteligenco, mislim, kam imam tudi svoje mnenje. Če bi lejko povedal z eno besedo, strašno, kam smo prišli, pa kaj vse lejko umetna inteligenca stvari. Sam se je ne posvetujem pri moji pisanji besedil, ampak so programi, ki ti umetna inteligenca recimo stvari komad v 5 minutah, dobesedno ti napišeš, kaj češ imeti, komad je veni. Vse me prispodobe vseh najboljših primerkov umetnosti, kaj se trenutno, kaj ti iščeš in ti ustvari na točno takšen način komad. Mislim, da je to zelo zastrašujoče, je praktično za določene stvari. Recimo, znalo bi se zgoditi v prihodnosti, kad določene ljudje, ker delajo master, izgibili službe, ker so pač ne, ker pač umetna inteligenca teleko napravi master, pretirava v 5 minutah, pa razvija se še, to se pravi, kaj je tehnologija v razvoju. To je moj pogled, moje mnenje o tom. Zna biti praktično, zna pa biti nevarno. Tako, upam, da se stvar razvijala v toj smeri, kada je gratala praktično namesto nevarno, kad ne do napačni ljudje dobili v roke, ampak ponavadi točno takšni ljudje imajo takšne zadeve, ki si to v roke vzamejo in prisvojijo. Ja pa še zmeraj ostajam optimist in upam, da se točno to ne da zgodilo. Tako ja, umetna inteligenca, zanimivo vprašanje je to zdaj bilo. Ja, strašno. Mislim, da ostanem pri tom. Zastavil sem mi vprašanje, katere so tvoje najpopularnejše skladbe, kaj misliš, da mi je odgovorila? Moje? George Paperu? Ne bi znal, resno to pa zdaj, sploh sem ne pričakoval, kaj bo umetna inteligenca v meni kaj znala. Pa daj, povej mi, kaj so te moje najbolje znane skladbe. Sicer te umetna inteligenca pozna in tudi pove, da imaš album, ampak pri tem odgovoru pa ni bila izvirna. Namreč naštela je vseh 11 skladb, ki so na albumu. Taka zelo dobro, očitno moja umetna inteligenca ima mojo plato zelo rada. Taka, ker to je očitno popravlja dober znak, ali je strašno. Ja, gledajte, vzemite si čas, poslušajte album, 11 komadov na platformah, če pa imate CD-ROM, pa te jih 12 čili. Za konec, Jože, ko ti slišate ponovno skupaj ustvarjata, v kakšno smer gresta naprej? Ne vemo, to se hitro zna spremeniti. Važno je to, da ostajamo pristno na enem sodelovanju. Pač pravimo biti, oziroma verjamem, da smo koliko se le da iskrena v tem, kaj delamo in tako bo tudi naprej. In je pa tako, včasih, tako smo že prej mogoče Pero povedali, pa tudi jaz včasih to povem, da res imamo že ogromno stvari na lagerje, katere samo še čakajo, ko pride ven. Je pa tudi tako, tudi najem proces, včasih so to tudi en del treninga, ko naredimo, mislim, da sem naredila že nekih, 20-30 pesmi, ki jih je samo tam v arhivi nekaj, pa mogoče kdaj to pride, kaj, je pa tudi včasih, da tako, včasih kaj z nule zelo hitro naredimo, Se pravi, to so v bistvu ene vrste treningi, kaj mi delamo, pa te, če res iskrica se pojavi, te pač to pride ven, Tako, ne vem točno, vem pa vse, slutim po tem, kaj imamo na lagerju, pa kaj bi v prihodnje prišlo ven, bo zelo, zelo pestro.
pestro, tako je že sama ta plata, ampak zelo rada imamo ekstreme, ne, ali ekstremno kritično, ali ekstremno veselo, ali ekstremno šarf, ali ekstremno kislo, rada imamo ekstreme, ne, levo, desno, taka, bude še pestro. Tako da treningi intenzivni sledijo v prihodnjih tednih, mesecih. Vedno, trenira se zato, ker se te pa človeku kaže, pa povej, tako je Joži pravo, ali sva ekstremno veseljiva, ali sva ekstremno žalostniva, ali sva ekstremno šarf, ali sva pa ekstremno kisliva, ker Joži sam po sebi je tako ekstremno kisel, kad človek je limone, kak pomaranče, to je že taka dija, ne, taka. To sem mogel povedati, gled, naj si znaje. Joži, to življenje, ne, sem videl človeka, ki bi džojil limone, tako Joži ga je limone. Pa to, ne, za eno celo, pa tako 5 zaporedoma. Tako ja, ekstremno ostaja, ekstremno pa zvestiva ostala sebi, to je najbolj pomembno. Ne vas spreminjala tona, pistilava, ne. Če da včasih imava den, ko si pravi, ne, z nekaj pozitivnega, pa pride neka čista kontra tome. A pa poveva, ne, z neka, malo nadiši in na koncu prije čista pozitivna pesem. Tako, pa imela komad, ge oba popevala, to pa vam garantirava. To pa garanteva. Popevala, pela. Razumem. Zgodbe z ulice bo skladbo za slovo. To je zgodba, oziroma pesem o 3 zgodbah iz ulice. Malo je hitro, če se ne tako hitro odvijala. Dogaja se, v bistvu je resnična zgodba, guči po 3 osebah, ker jih nobene več njega med nami. Prvi je eden, ker je bil zelo zloben človek, ne mu nikoga poimensko povedal, zato ker tako sem tudi želel ostati. Drugo je od enom kolegi, ker je šel med policiste, pa naredil usodno napako. Tretje pa mladi človek, ki je bil na ulici, ga sem še te bil face mali in je spadnil v napačne zadeve, upravili v droge in se tudi zgodba prehitro zaključila. Tako ja, zgodbe z ulice, stare ulice so bili vsi trije. Tako ja, to je najni zadnji. In je pa zelo kontrasten komad, ja, zelo kontrasten. Tako to je zadnji komad. Je pa še en komad, ker je samo na CD-ji, kako smo že večkrat omenili. Tistega pa te mogli kupiti, pa te čili. Potem bomo prebrali še pismo za konec zgodbe ulice, za konec tega intervjuja. Pero in Jože, hvala, da sta bila gosta oddaje Radioaktivno ter uspešno in čim bolj delo naprej. Hvala lepa, hvala vsem poslušalcem Radia Prlek, pa upam, ko se še čujemo, pa vidimo, to je definitivno v naslednjih singlih, albumih. Ja, še bomo prišli, to je vse, kaj bomo rekel. Vsaka zgodba ne je vina, stara ulica je mina, ne izbrišem iz spomina, ulica nam čas zabija, mladost žmetna se odvija, skozi život se prebija, zaprašenega arhiva pride prva zgodba siva. Majster imel je zvesto ženo, mlado dete, velko že odili smo njemi po vino, živlo se je fejst nasilno, če to govno ne je bilo, ženo je napune bilo, što je imeti vse nasilo, nega haska od sumara, cela stara te ne mara, dete poleg tebe strana, liter vina, daš na mizo, glažbi z grizom, da imaš krizo, mogli smo ti pa po vino, še s pištolo vina skino, naopak davno si za vino, marš v pizdo materino, grlo se je doj zalino, te pa vino je svalilo, v glavi se ti zatemnilo, vse se hudo je grozilo, so do grdosti izzivo, sasi slibe ti tak spino, zna si crkno pa pogino, žena srečno za sino. Ulica da, ulica znamo. Ulica da, ulica znamo. Šoli imel si skozi nesrečo, mladost kumaj si prežvečo, škifa si se ti odpravo, van ti pasuje ta pravo, v njen nesrečo si napravo, alkohol te je popravo, vedno si to zvesto pravo, z njim se ti si doj zapravo, delati to vreme rano, sestro si boto spravo, strmenčo prazno tužno oko, zel si pištol si v roko, sodu sebi si posodi, smrte vodi, ko izhodi, se ka najdete na podi, strelo si se v glavi gori, brez pomoči v zadnji vrji, ulica te nagrozila, kistiš moj na nje pistila, s krajem si se ti sprijazno, v glavi ti je bilo porazno, vse si pusto, mesto prazno, zemlja naj ti redno, meka svira, ziher ne bila lejka. Ulica da, ulica znamo. Ulica da, ulica znamo. Rano si se sosno sej kot rezen džanki si na peko, poke niti blow je lejko, ziglo pike nove žilo, v komi v sobi si se slino, vypanje komuna vila, vero v tebi je zbedila, v doru teri lep sapune, hor se pali žilo puni, droga dala ti gonila, deliri da dodatna krila, dušo davle viska sila, glava misli zatemnila, okna so blagor odpreta, misel vsi črno podpreta, ideja zdi se čista lejka, peti štok za dosta visko, friški padec, reno nisko, mlado telo si razpalo, džanki menje se je pravlo, dušo svojo si predrago, naglo džabe si zapravo, brezka bi se fajn pozdravo, si odišo, fejs prerano. Zdravo, jaz sem Pero, poslušate Radioaktivno.